Stvar, juš, milčinski. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen, kaj ti danes z nami tukaj. TV delavec, improvizator, črnovaščan. Najboljša črna, mislim, najboljša vas v Sloveniji. Najbolj črna... Najbolj črna, hej, okej, glavim, juš Milčinski. Čau, Jože, živo. Milčinski si rekel iz Poljske. Pa je da poljski prijimki, ja. Prava poljski hribovci. Poljaki zelo radi v Himalajo hodijo pa hribovci. Slovanska kri, ne? Ja, ne vem, samodestruktivna. Samodestruktivna, gremo v hrib. Pa si prinesel. Tada! Mini juš. Hudo? Hudo. Prinesel si svoj kip? Ja. Svoj kip? Rekel si, prines nekaj od doma, kar ti je najbolj všeč. Okay. Jaz sem sam sebi najbolj všeč. Kaj je to za material? Tole je glina. To si očitno ti. Imaš ameriško žogo ali jajc? To je žoga za ameriški nogomet. Si igralec ameriškega nogometa? Absolutno ne. Kdo ti je to podaril? Moj prijatelj improvizator iz Improlige. In to so mi dali zato, da sem šel. Jaz sem 8 let vodil ta projekt in potem sem rekel, šit, kako se ga znebimo. Bi lahko rekel, to je nagrada za posebne dosežke v improvizaciji. Ma, upokojitveno darilo. Ne? Obvladaš improvizacijo? Mislim, ja, se ukvarjam že od leta 99. Se pravi, imaš 18 let izkušen. Tvoje izkušnje lahko že pije alkohol. Absolutno, pri nas. Kot starosta improvizacije na slovenskem. Ja. Kaj je sploh improvizacija, Juš? Improvizacija je spontano gledališče. V centru je igralec, on je tisti, ki je režiser, ki je scenarist in tudi odigra prizor. In vse se zmišljuje sproti, seveda s pomočjo svojih soigralcev. Se pravi, obstaja pa neka pravila, kako se obnašati kot improvizator. Tako, tako. Jaz sem zelo dolg nazaj improviziral. Zelo dobro. Oh, hvala. Prav bi mi prišlo, da bi spet malo osvežil to improvizacijsko znanje. Ne, to ti prije prav, ne? Ja, vsak mu to prije prav. Kot voditelju bi mi prav kot prišlo. Voditelji, o življenju, pogovori starši, predstavitve na faksu, ko se spomniš, a se res, dan se ta seminarska zavdati. Bomo nekaj sprot. Vsi v življenju veliko blefiramo in zato rabimo neke osnovna pravila improvizacije. Pravila. Prvo pravilo, ja. Pač impro je v bistvu skupaj, ko je več improvizatorjev na odru, delamo skupaj zgodbo in gradimo stolp, ne, damo vsako peko in valjda bomo vsaki opeki, vsaki ideji bomo rekli ja. Ne. Se pravi vse da. Recimo, primer bi bil, o, dobro dan, gospod predsednik. In ti se takoj postaviš to vlogo predsednika. Dobro dan, a mi lahko preneseš zajtrk? Evo, super. Ti si predsednik, to si vzel, rekel si si ja v glavi in tudi občinstvo je tako jasno, imamo sceno s predsednikom in očitno z nekom, ki mu dela zajtrk. Super. Pravilo številka dve, ja in. To se pravi, ne samo, da potrdiš to, ampak dodaš še nekaj prizoru. Ne? Jaz rečem, dobro dan, gospod predsednik, zdaj pa recimo rečeš dobro dan in potem definiraš še mene, ne? Daš neko konkretno vlogo ali pa odnos, kaj bi lahko jaz bil. Ne? Dobar dan in ne, Igor, ne bom te pomilostil. Evo, recimo, to je dobra ideja. Ne? Jaz sem Igor zapornik na stolu. Ne, ne bodo smrtni, pač sem, pač, ja, sem zapornik. Okay, ne, ja. Okay. Ja in. Skratka, ja, in, okay. Smo potrdili in še nekaj dodajamo. Se pravi, kaj nekaj začneš lagat in ti nekdo... Potrdi to laganje. Potrdi to laganje. Imaš neko interakcijo, recimo z enim gostom. Ja. Se ta gost malo poheca iz tebe, ne? Lahko ti rečeš, ne, se nisem res tak, ne? Ja, ampak ne. Lahko pa to potrdiš, kar je gost rekel, ne? Ja, in greš sam še nekaj zagrabaš. In, okay. Pravilo številka tri, ne sprašvat, bod konkreten. Naprimer, gospod predsednik, prinesel sem vam tale zapis. In zdaj, če boš pač ti se sprašval, boš rekel... Kaj pa si prinesel? Namesto bi takoj začel brati. O, dekret o tem, da bo vsi avti zdaj naprej leteči. Aha, okej, okay, nekaj zelo konkretnega. Mogoče kakšna odločitev, ki je bila pogumna, ampak mi imamo radi pogumne odločitve, ker nekam peljajo. Vzemite stvari v svoje roke. Še kakšno pravilo ali je to to? Še zadnje pravilo. Napak ni. Ni napak, to všeč mi je to pravilo. Napake v bistvu vzamemo kot neko novo priložnost. Failali smo, ampak dajmo ta fail vzeti kot nekaj dobrega. Itak se napakam ponovati v življenju, če niso res katastrofalne, Fukushima, se ponovati nasmejimo. Ti si bil recimo Albert. In zdaj, čez nekaj časa se midva vrnet in jaz tebe pokličem Robert. In to je bila zdaj napaka. Pa ti rečeš, aha, dobil si me, res sem Robert, zlobni brat Alberta. Roberta. Evo, ima odgovoriček. Vsaka napaka je lahko nova priložnost. Se pravi, če jo vzameš, sam zagrabati jo moš. Mislim, da sta dve šanse. Ali vzameš napako, pa jo imaš, ne? Ali pa jo preveliš na enega druga. To je dobro, se pravi, to je pa, to je pa na svet za life. Mi zelo dostkrat začnemo na asociacijah. Najlažje so asociacije. Asociacije. Recimo, jaz rečem bela. Črna. Morje. Čon. Jadro. Surf. Surfer. Bebe. Joške. Modrc. Modrina. Sonce. Rumena. Močerad. Močeradovec. Šnops. Pjanc. Kaj konkretno zdaj delaš, če so te vrgali iz Improlige? Ful je enih skupin, ki se ukvarjajo tako
poprofesionalno, profesionalno, pač z impro gledališče. Mi smo improvizacijsko gledališče Ljubljana, Iglu, to je moja matična skupina, s katero v bistvu igramo kar ene parkrat na mesec v Menzi, pri Koritu pa v City teatru, luštenje, ful se imamo dobro. To in hkrati pol tudi improvizacijo poučujemo. Šolate, šola gledališke improvizacije. Ja. Tudi starejše? Ja, ja. Tudi starejše lahko pridemo. Polnoletni mora biti. Kaj pa delate, da je pogoj, da je polnoletnost? Ja, to pa prid, pa boš videl, ne? Okay. Dejte video seveda lajkat na vseh živo platformah, kot tudi šerat. Isto tako na vse živo platformah, raznovrstnih platformah, lahko na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, kjer šte, vi sam šerite. In to je to. Pa pejte v menzo. Video s šerbe bila tako dober par. Video bila super par. Sam še to, tukaj se naročiš na YouTube kanal Jocohud, tukaj gledaš stvar dalje. Ker ti všeč. Yeah.